Gospodarska zbornica Slovenije je 2. junija 2014 pripravila javno tribuno z naslovom Kako do novih delovnih mest. Kot je uvodoma poudaril predsednik GZS, magister Samo Hribar Milič, na zbornici verjamejo, da je več 10 tisoč novih delovnih mest v Sloveniji realnost. Mi smo kar nekaj mesecev preko naših regionalnih in panožnih zbornic opravljali analize, kako bi lahko prišlo do novih delovnih mest, kaj vse lahko za to storimo, in bili na koncu izjemno pozitivno presenečeni, ker smo ugotovili, koliko je nekih idej, koliko je nekih projektov, koliko je nekih preprostih orodij, s katerimi bi lahko zelo povečali slovenski bruto domači proizvod in odprli nova delovna mesta. Za uresničitev takšne ambicije pa bo potrebno izkoristiti pozitivna gibanja na tujih trgih ter odstraniti birokratske in druge ovire, ki onemogočajo ustvarjanje novih delovnih mest, pogosto pa tudi uničujejo zdajšnja delovna mesta. Večja zaposlenost v Sloveniji bo zagotovila tudi večjo blaginjo prebivalstva. 118 tisoč delovnih mest do leta 2020 niso samo neke zabrodle sanje ali politične floskule, ampak da je to realnost, ki jo lahko utrgamo za Slovenijo in za našo prihodnost, če se bomo pametno organizirali in če bomo dovolj ambiciozni in tudi dovolj zahtevni do samega sebe in do našega okolja, da bomo te priložnosti izkoristili. Kaj je pokazala majska anketa Gospodarske zbornice Slovenije o poslovnih pričakovanjih gospodarskih subjektov? Predvsem je pokazala, glede na oktobrsko anketo, izboljšanje sentimenta, predvsem na ravni prihodkov, potem ko v bistvu delež podjetij, ki pričakuje izboljšanje poslovanja, se je tudi nekoliko povečal, vendar dosti manj kot pri prihodkih. Dejansko podjetja ne bi neto zaposlovala, torej še oktobra lansko leto so dejala, da bodo odpuščala, medtem ko investirala letos naj bi pač podobno kot lansko leto, nekoliko bolj pa v letu 2015. Morda še o glavnih ovirah, v bistvu iz te ankete smo izvedeli tudi o glavnih ovirah, s katerimi se podjetja soočajo. Glavno je pač v bistvu šibko domače povpraševanje, druga pomembna zadeva je v bistvu nedostopnost finančnih virov. Tako da to sta v bistvu glavna dva dejavnika, ki nekako predstavljata tveganje za v bistvu precej dobra poslovna pričakovanja za letošnje leto. Kaj bo pomembneje spodbujalo rast, izvoz ali domača potrošnja, je bila tema prve okrogle mize, na kateri so sodelovali magister Boštjan Vasle, UMAR, dr. Jože P. Damjan, Ekonomska fakulteta in Alenka Auberšek, Gospodarska zbornica Slovenije. Glede na to, da je Slovenija majhno odprto gospodarstvo, bo izvoz vedno eden izmed ključnih dejavnikov gospodarske aktivnosti. Če primerjamo obseg izvoza z obsegom bruto domačega proizvoda, potem se ta primerjava giblje nekje na ravni 70-75% in mislim, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. Če pa seveda bo Slovenija želela narediti nekaj več, če bo hotela, da se vrnemo na stopnje gospodarske aktivnosti, ki bodo višje od povprečja Evropske unije, in to so edine stopnje, ki nam omogočajo postopno razvojno dohitevanje, potem se bo seveda treba v večji meri kot do sedaj osredotočiti tudi na dejavnike domače potrošnje in tukaj seveda so na prvem mestu investicije, seveda ne kakršnekoli investicije, ampak takšne, ki bodo na koncu proizvajale neko donosnost, ki nam bodo nekaj tega, kar bomo investirali, tudi vrnile in pa ostane nam še domače povpraševanje oziroma potrošnja prebivalstva in pa tudi države. Izvoz bo vedno prvi spodbujevalec slovenske gospodarske rasti, ampak problem je v tem, ker izvoz ustvarja samo okrog 30% slovenskega bruto domačega proizvoda, se pravi, to pa je premalo, da bi imeli trajno in visoko rast bruto domačega proizvoda. Se pravi, potrebujem druge vire in ključen vir trenutno je v tem, ko imamo zelo nizke investicije se strani poslovnih subjektov in ko ni domačega povpraševanja, se pravi zasebnega povpraševanja, je tukaj država. Država je edina, ki lahko zažene cikel z večjim trošenjem, se pravi z večjim financiranjem predvsem infrastrukturnih projektov, s tem bo zaposlila domača podjetja in na podlagi tega bodo domača podjetja začela več investirati. In s tem hkrati bodo domača podjetja tudi začela več zaposlovati in tako se bo povečalo tako investicijsko kot tudi zasebno povpraševanje. In na ta način bomo nekako dobili tisti uravnoteženo gospodarsko rast, ki jo tudi potrebujemo. Vztrajati samo pri enem viru, samo pri izvozu je bistveno premalo, kajti to pomeni samo 1/3 bruto domačega proizvoda. Internacionalizacija 20 tisoč trajnih novih delovnih mest, turizem 10 tisoč trajnih novih delovnih mest, linijska infrastruktura 15 tisoč začasnih in trajnih novih delovnih mest, informacijska tehnologija 20 tisoč začasnih in trajnih novih delovnih mest,
zelena energija 13.000 začasnih in trajnih novih delovnih mest, energetika 17.000 začasnih in trajnih novih delovnih mest, lesna predelava 5.000 trajnih novih delovnih mest, komunalna infrastruktura 8.000 začasnih in trajnih novih delovnih mest, malo gospodarstvo 10.000 trajnih novih delovnih mest. Druga okrogla miza, na kateri so sodelovali magister Janko Burger, Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, doktorica Renata Karba, Umanotera, Branko Žibret, McKinsey in magister Samo Hribar Milič, GZS, je imela naslov, na katerih področjih je ustvarjanje novih delovnih mest najbolj realno. Predsednik Gospodarske zbornice Slovenije jo je zaključil z mislijo. Nova delovna mesta torej v Sloveniji lahko ustvarjamo. Zato obstojijo konkretni programi, zato so na razpolago sredstva in jaz mislim, da imamo tudi intelektualni kapital in potencial, da to realiziramo. Na današnjem javni tribuni na Gospodarski zbornici Slovenije je bilo večkrat poudarjeno, da nova delovna mesta so, vendar moramo vsi skupaj zavihati rokave, da bomo to dosegli. Kako naj jih zavihamo? No, več deležnikov je, ki jih lahko zavihajo. Dejstvo je, da lahko veliko pri temu pripomorejo v javni upravi, ko gre za odpravljanje birokratskih ovir. Dejstvo je, da veliko k temu lahko prispevajo finančniki, bančniki in vsi drugi, da dobimo prave vire za recimo investicije, ki so tudi zasebni viri iz tujine. In tudi mi smo pripravljeni, predvsem pa prvi in seveda daleč na vrhu so tisti, ki največ odločajo, ki so najpomembnejši odločevalci, to pa so v zdajšnji volilni kampanji, predvsem seveda volilne liste in politične stranke. Te, po našem mnenju, morajo vsaj enega od pomembnih točk, vsaj eno od pomembnih točk, če ne najpomembnejše točko na prvo mesto postaviti nova delovna mesta. Seveda so ta povezana z gospodarsko rastjo, z spravljanjem ovir, z zagotovitvijo virov in tako naprej, ampak ključna vsebina, ključni cilj v trenutni situaciji v Sloveniji, ko smo izgubili toliko delovnih mest, več kot 100.000 v gospodarstvu v zadnjih 5 letih, morajo biti nova delovna mesta. Koliko od potenciala, ki smo ga danes lahko opazovali na Gospodarski zbornici z različnih zornih kotov, bomo uresničili, pa odvisno od vseh nas, zato moramo zavihati rokave.